Za bolnišnico je dobrodošla vsaka donacija. Veseli smo vseh donacij, od knjig do igrač. Dobimo jih največkrat, kada so te večji prazniki, kada so kakšno spomini z decembra meseca. Donatorjev je kar nekaj, tako da res vse je dobrodošlo, kar pride. Danes prejete knjige so namenjene tako otrokom kot mladini. Gre v bistvu za donacijo, ki je posledica enega drugega projekta. Namreč Desa Muk je bila pri nas pred kratkim v knjigarni na predstavitvi z Mihom Mecinjem in se odpovedala svojemu avtorskemu honorarju in ga namenila v bistvu bolnici. Hkrati so se v založbi odločili, da donaciji dodajo še nekaj svojih knjig. Te donacije so dobrodošle, otroci pri nas knjigo rastejo in te knjige bodo obogatile našo knjižnico. Ob tej priložnosti so odprli razstavo ilustracij slikarja in ilustratorja Štefana Turka z naslovom Čebelica in čmrl.